Kot pojasnjuje predsednik sveta krajevne skupnosti Dejan Smuk, so doslej postorili že kar nekaj za oživitev mesta. Smo ugotovili, da potrebujemo parke, športne, kulturne in ostale, kjer se bojo ljudje zbirali. In tako smo najprej uredili športni park Trebnje, potem smo uredili Forma Vivo kot kulturni park in tokrat nadaljujemo z ureditvijo tega območja za mano, ki smo ga poimenovali mestni urbani park. Ker gre za edini zeleni del znotraj gosto poseljenega območja, ga želijo ohraniti, poudarja Smuk. Zato so pred dobrim letom pripravili idejni projekt. Kot pravi, nameravajo košarkarsko igrišče urediti v večfunkcijsko igrišče, poleg pa urediti otroško igrišče, saj je zdajšnje že zdavnaj povozil čas. Dotrajana igrala bodo zamenjali z novimi didaktičnimi. In pa zasadili bomo nove drevnine, ker bomo v samem središču mesta tako rekoč zgradili pač eno zeleno površino, ki bo zbirališče naših krajanov. Športno igrišče bodo začeli graditi takoj, ko bo možno, saj je pogodba za okrog 44 tisočakov vredna dela podpisana, izvajalec pa že uveden v delo. Ker so zaradi koronavirusa odpovedali vse poletne dogodke krajevne skupnosti, denar pa preusmerili v projekte, bo letos na vrsto prišla tudi ureditev otroškega igrišča. Ob zelenem parku želijo postaviti tudi večjo maketo Temenice od izvira do Ponika in nato do izliva v Krko, ki naj bi služila kot interaktivna učna pot za obiskovalce vseh starosti. Kdaj bo park v celoti urejen, pa je za zdaj še težko napovedati. Finančna konstrukcija kompletne obnove tega urbanega parka presega zmožnosti krajevne skupnosti. Mi smo se zadeve idejno lotili zato, da celovito zasnovo naredimo. V naslednjih letih bomo probali eno za drugim obnavljati. Računajo na podporo občine in pridobitev evropskih sredstev.